Posvečajmo flere. Kaj imate pri vas tak dobrega? Imamo tortice, kremšnite, piškote delamo domače. Piškote tudi? Tudi piškote, pa torte po naročilu. Če ob sobotah imamo krofe, pa flancate. Butice imamo, orehove, špihtranove. Sladi domač. Da v bistvu vse delamo, kar se slašičarstva tiče. Pa da bo tudi slašičarno tako, da pridejo gosti, se sedajo, zanajo, naročijo, kako hočejo. Noter, po zim je noter, poletje še letni vrt, tako da se kavo, se dobi, vse. Sladoled tudi? Tudi sladoled. Vse. Fino. Packova vezilja, to vam pa kar gre, kada je celo življenje delala. Ja, kar že dolg, veliko v vodu je bilo že narejenek, zelo, zelo, zelo veliko. A, super. Ja. A to prej si zato začrtate, pa pol se všivate? Te prvo narišemo, ja, te prvo narišemo odkola. Potem pa vezemo. To, kjero je najboljši? Laneno? Najboljši je lan. Lan je najboljši, lan je platno. Najboljši platno. Za ne bil trpežen, to je zelo, zelo... drugač pa za vzdržvat je pa natančen, ne? Ja, to pa. Ker ga ne smeš, kakor ga mehen primeš, je zmečkana, ne? To moraš ga res sam, da je... To se vidi pri noši, ne? Ja, ja, ja. Kjer ima laneno srajco ali pa prekmurci tudi plače. Ja, ja, ja. Drugač pa jaz delam na vse. Damast, kar pač dobim. Pol že enkrat, ko že ne veš več, kaj bi delal, vse pobereš doma konca, kjer, da se ponuca, a ne? Ja, to pa res, ja, pa da se lep izdelek napravi. Ja, to je res, a ne, ker da greš nekaj delat, pa da ni dober material, je škoda, ne? Tu ste bo še enkrat, je škoda. In to sta sami ali vas je več v tem društvu? Ne, menjša imamo zdaj že čez 30 članic. Vezil? Vezil, ja. Vsak četrtek se dobimo, od 6 pa do 8, tam v Župnijskem dom. Se pol tam šiva? Pa tam šivamo. Pa malo družite, pogovarjate? V bistvu je to bolj druženje, a ne? Pa pač, kjera bi se rada naučila, pa naučimo, a ne? A je kaj mladih tudi? Imamo ene dve mlade, sam niso glihko ustrajne, ne? Ker je šola, pa vse te stvari, pa ne morajo tako hoditi, a ne? Posebno leta so bile maturantke, a ne? In je bilo dosti obveznosti. Drugač pa sta dve ali tri, ne? Mlade imamo, ja. Je tudi zanimanje, je. Lepo. Dobro, hvala, veliko uspeha pa čim lepše umetnine. Hvala lepa. V 20. maj bo svetovni dan čebel. A zdaj naslednje leto? Ne, to je... Vsak 20. maj. Ja, ja, to je naša zveza predlagala. To je rojstvo Antona Janša, ki bi te prvi svetovni učitelj za čebelarstvo. Kar na Gorenjskem je zavajeno. In zdaj so naš predlagali in zdaj že dve tretjine držav na svetu sprejelo. Sprejelo tam. Tudi bo pa letos, ki je svetovni kongres, ne vem, ki že bo, bo je pa dokončno rekel. A pa zdaj so pa že države, precej držav sprejelo to za... Ja, dve tretjine so že, to že dve leti traja. Letos je pa svetovnik kongres čebelarski, nekaj bo pa dokončno rekel. A vi se že dolgo ukvarjate s čebelarstvom? Sam 60 let. 60 let že?
In to v... Prevažam pa 55 let. Okol tudi panje pa to. Ja, imam tudi mlak. Tu 2002 sem od dva, pa sem pa enega prodal, zdaj imam pa sam enega. Pa v Igu imam čevelnak, sem gošku, pa doma v Venču imam. Kol na tri mesta vozite? Jaz pa vozim Akadijo, sem se v Prekmurje, Moravski Toplic. Postan grem v Javornik, v Janče, Pojo v Javornik ali Logatec. Četličen je doma, vozim jo Igu. To je, prevažam. Zdaj smo prešeli, smo čebele domov pripeljali, ki so bile. Smo jih maja, 10. maja smo jih nekaj ure pelali, zdaj smo jih pa skupili na teren. Mi pa domov hoteli, prej konc paši. Ajda, saj ajda vidim, da še kar cveti. Ajda cveti, sam ne vedi, koliko bo časa. Je preveč je vlage verjetno bilo, ne? Ne, pa tudi druga semena so. A druge sorte? Druge sorte. To spet vse križanci pa... Ja, to je zdaj in ni več. Pa gensko spremenjelo pa se. Vse, pa plava je cvetela in je zelo mladila. Zdaj imajo pa kola bitroko, pa večji predjek imajo, ker oni gledajo za predjek, ne pa tukaj, ne? Ja. Kačmo, tako je življenje. Eno skupaj imamo 130 družin. 130 družin? Ja, zdaj se bih bol pa 400. Aha, pol žena tudi z vami hodi. Vlaga, ja. A to so pa kaj, že vnuki ali pa? To je pa punča. A, nekaj kreče. Ja, upam, da bo to ta mladi tudi. Te starej s tim pa že tudi čebelari. A tudi? Vozdijo nad kamen, ko živi. Potem ste jih vse zastrupili po domače povedano, s čebelaranjem. Sem jih zmedal. A, zmedal. Dobro. In kako vi dva? Bo? Že tudi kaj čebelariš? Bolj malo. Bolj malo? Ja. Prodajaš bolj? Ja, pomagam. Bolj korist. In da imate kar lep med, čist. Ja. Pa ga je letos bilo, kaj? Kaj je taka deževnica celo leto? Šok, ne? Zdaj, zdaj prvička imamo malo več dni toplega pa suhega, ne? Ja, ja. Ja, v ne pravimo cajt. Ja. Dve ene nuce. Bomo prej biti su mlad. Ja. A to ga pol doma tudi točite, ali kaj? Doma. Vse precejate pa... Ja. Ko jo spaše, pa pa dam, pa se jaz točim. Fino. Pa tukaj je, je. Si še društvo menjaš? Ja. Same mlade dečve? Ja. Same dobrote imamo, same dobre, mi vse samo spečemo. Same, kaj pečete, kruh? Same spečemo, vse. Vse same delate? Menjaš, ko je bizgled. Čase Janu za je ta ječ in malo repe pa zela. Kaj to zdaj pravite za jedi? To je mengeški bizgec. Bizgec? Bizgec, ja. Aha, čak, vaš je bizgec, to je... To je trdina, omenil v svoji knjigi. Ja, to je pomaševalnica za eno goč. In je to enolončnica, ja. Enolončnica, aha. In je rekel, da je v Mengšu, ko je živo, jedo bizgec. Aha. Da je po njem... smo to jedli. Se to poimenovali? Ja. In pravite, kaj je notri zdaj vse? Na vodi kuhano? Vse, vse. A lahko povete, mislim, če ni skrivnost? Kako? Če ni skrivnost? Ne, ni. Smo dajali v Mengšu, na stojnici smo dajali... A recepte? Recepte, ja. Aha. Tako, da ni nič... Ni, da bi kak še... Skrivne začimpe, bre, ka kuhari ponavade imajo. Je špren, zile, pa repa, korenček, meso, take osnovne začimbe.
Zelje repa ne kislo, ali ja, kislo. Kislo, a kislo mora biti. Ja. Aha, aha, aha. Kislo zelje pa zla repa. To se skupaj se da, visti lonec iz zelje in repa. In repa in to se lepo skupa in pa kar nekaj korenja. Ha? Kaj pa kaj pujsa pa nič? Tud? A tud? More noga not stopiti. Tudi vidite, imamo pa pehtrnko. Pehtrnko pa pito domačo. Tu same pečete vse. Lahke plancate. In vas je dosti v turističnem društvu, mislim, tako? Začnemo 200. 200? Ja, ja. Imamo pa razna predavanja, potem imamo izlete. Pač na vse tine prijedite pozimo. Leto smo prvič združala. Znači pa tele konc septembra je pa nekaj na vse numero še, da tam imamo pa svojo spolnico. Da, ja, ko imate Mihajlo vse in pa to. Ja, ja, ja. A, super. Lepo, pol imate kar, kar pestro, čez celo leto. Ja, po informacijsko pisarno imamo, organiziramo enodnevne, poldnevne izlete. Tuje turiste lahko sprejmemo, imamo svojo tole šurco, ki je v angleškem pa nemškem jeziku, slovenskem jeziku, na zglednico svoje imamo. Dovolj je tega. A to pol, to se reke, da turiste volite po Mengšu, pa... To nas lahko pokličejo, pa imamo eno študentko, ki lahko v nemškem angleškem jeziku, ne? Lahko, pa tudi slovenske pa sploh. Aha, aha. Ja, pridne? Pa imate res pestro. Je, je, je. Fino. Hvala. Hvala. Promoviramo knjige tudi. Mengeš, naš Mengeš, ja. Po 10 evrov je knjiga. Tukaj je pa od... Aha, to sem pa prišel, ko sem vam posnel, ko ste imeli predstavitev te knjige. Tako, tako. V Župnijskem domu, ja. Ja, ja. Super. Pa Mihaj je naredil medico, Janaš. Mihov Janeš. Ja, Mihov. Ja. Super. Pelinkovec. Mm-hmm. Pa Grenčica. Grenčica. To je k Jägermeister. K Jägermeister. Ja. Super, ej. Dobro, hvala. Dve porcije in čunov. Dve porcije in čunov. Lahko je danes tudi kakšna urada, kakšen brancin, ja, se pravi eno urado, dve porcije in čunov za ob eni uri. Ja. Zmenjeno. Ob 13. Evo ga Mira, to. Ob 13. Kje pa imate skrite te, no, skrite, te ribe? Ka... Skrite imamo pa v hladilniku notri na varnem. Aha. Drugače danes še ponujemo sardoniso. Tukaj je gospa rekla inčuni, ki je prišla iz Hrvaškega morja, pa še vedno pod vplivom dopusta. Potem pa so srdelice na žaru, srdelje ocvrte brez kosti, girice, orada, brancin, obotnica, bakala in filet od skuše. In to zdaj se prinesete vi zjutraj sem? To se prinesemo zjutraj sem. Tako še miga, ne? Še miga, z gostilne ribiča in potem tukaj naredimo. In še priporočimo zdravje malvazijo. Tistemu, ki pa ne paše malvazije, lahko tudi refošk ali pa cviček. Da malo, malo razreče kri. Da malo bolje naredi pribavo, ne? Dobro. Dobro to. Super. Evo. Ja. Ja, jaz sem pa še vjam. Šef ima vedno prav. Super. Že 10. septembra pa občina Podčetrtek in 17. septembra Gorenja vas Poljane. In kaj vse se bo danes dogajalo? Pridružila se nam bo mengeška godba Veterani, pa se Mariji kulturnega društva Mihajlov sejem. Z nami je tudi gospa Zorka Požar, predsednica turističnega društva Mengeš. Pa če bi radi poizkusili in kupili najboljši med, je danes to zagotovo čebelarstvo Blejec. Gospod Matej Blejec iz Mengša vam bo tudi povedal, zakaj je priporočljivo jesti med, kako ga je najbolje uživati in vam svetoval, kateri je najboljši za vas.
Z nami je tudi turistično društvo Menge s svojo stojnico, na kateri je kar nekaj dobrot, pa tudi prospektov in letakov, ki vas bodo usmerili po Mengšu in okolici, pa tudi Batkove vezilje in pa slaščičarna Flere. No, godbeniki se bodo počasi zbrali, nabrali in pripravili za nastop in tudi sejmari kulturnega društva Mihajlov sejem. Do takrat pa pridite bliže in poizkusite dobrote stojnic. Sonček smo spet pripeljali, z nami je tudi ribič iz Izole, ki tudi danes ponuja dobrote, že cvre, peče in kuha, tako da lačni zagotovo ne boste. Miro pa snema, ne? Miro, povej, kdaj pa kje bo to objavljeno, ko so že spraševali. Na Domžalcu? Ko hiter boš pa zmontiral? Do večera bo. Do večera bo. Potem že najkasneje jutri na spletni strani Domžalec in pa na, verjetno na Facebooku tudi, a ne? Tudi, ja. A bo? Evo, kavarna vejca. Ja. Dom upokojencev, ali dom počitna, počitka. Dom upokojencev, smo pozabili. In to mata tukaj spet malo zaponuditi vaše ročna dela, ne? Točno to, naše gospe so zelo pridne. Vidim, ja. Ampak kako lepo pisano to vse napravijo. Se zadačem, da pred pasti posela. Ja. Sami prijatelji. O, lega. Daj, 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 mačko posnem to. A je ta šmerem tako vaš? Zato. Lej, jaz sem dobro suvisno. Skriva pa se bom jaz tudi, ne? Ste rekli, no udar pa ne gremo, ne? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan in dobrodošli. Predstavljamo se iz turističnega društva Menkaš, občina Menkaš. Naše društvo deluje že skoraj 56 let. Smo pač mladi po srcu, čeprav smo sami stari, ampak vseeno. Se je vse, je čisto vse en video. Ja, moče je bližje video, da bi tudi tako zvezde, kaj ti poglej ga. Dajte jih zapravskati v tvoj zorki, no? To mora razgavno poštati. A ste videli? Zdaj pa še enkrat. Da, no bom še enkrat. Zdaj sem že pozdravila, se mi zdi, da so me vsi slišali. Saj, sem dost na glas govorila. Kaj naj še povem o društvu? Mi zelo radi pridemo pač na prostor tam, ker nas povabijo. Danes smo tukaj gostje in nas smo zelo veseli, da smo lahko prišli v ta krog. Naša stojnica je kar lepo obložena. Imamo eno presenečenje za vas, mengeški bizgec. To je stara mengeška jed. Pridite jo probat, boste videli, kako je dober. Še boste prišli porepete. Malo je tudi sladkega, pita, potica in seveda malo tudi kratkega. Čeprav ne smem za to delati reklamo, ampak kljub temu moram tudi to povedati. Lepo pozdravljam tudi naše veterane mengeške godbe, sejmarje Mihajlovega sejma in seveda vas, spoštovani obiskovalci, da pridete do naše stojnice in se tlele malo okusite sladice. Okrepčate. Ja, okrepčate, ja. Hvala. Bom pa še povedala, da danes so z nami še slaščičarna Flere. Ona ima slaščičarske stvari, potem Batkove vezilje. Te gospe so zelo pridne, je tudi stojnica, so jo pridite ogledati. In seveda naš legendarni znanec, gospod Matko Blejc s svojimi čebeljimi izdelki. Skratka, pridite, oglejte si in pokusite. Hvala.
Hvala gospe Zurki, veterani mengeške godbe se že pripravljajo, no, veliko krat so obiskovalci v Domžalah na stojnici rekli, ja, pridemo in zapravljamo v Domžalah, a nas boste kdaj povabili in danes se predstavlja občina Mengeš, seveda pa bo veselo že prihodnji teden s kuhno na placi in 10. septembra z občino Podčetrtek. Gorenja vas Poljane se bo predstavila v soboto 17. septembra. Skladbo, potem pa malce premora in pridejo bližje in se nam bodo predstavili sejmari kulturnega društva Mihajlov sejem. Bo pa gospod Bojan potem malce več povedal o mengeški godbi, ki jo vidimo vsako leto tudi na tradicionalni prireditvi pod mengeško marilo. Veteranom mengeške godbe, ki si bodo zdaj privoščili kaj za popit, potem pa pridejo nazaj. Gospod Bojan, vi boste pa kaj več povedali. Vidimo, da danes z nami ni gospoda Janeza Pera iz Alpskega kvinteta, zato kaj na poroki, ne? Ja, pa malo je bolan tudi, da je cel teden je ležel, se je zdravil in žal smo se mi na domeščaka pa naš nekdani kapelnik mengeške godbe Gornik Franc. Da, če lahko povem malo zgodovine te naše godbe. Leta 2000 smo pregledovali, koliko je še starejših godbenikov, ki ne igrajo več v pri nobeni godbi. No, in smo ugotovili kar lepo število in iz tega je nastala ideja,
da ustanovimo veteransko godbo sekcija mengeške godbe. Smo najstarejša godba v Sloveniji, letos, lansko leto smo imeli 15-letnico, letos teče 16. leto. Poleg nas je še 6 godb v Sloveniji, ki so vse mlajše od nas. Sestavljajo našo godbo stari, vsi nad 50 let, že od danes sta dva, ki sta mal po štukala, bi rekel, fantek so še na dopustu. Poprečna starost je tam 63 do 65 let, število nas je pa, na spisku nas je 32. Igramo vse povsod, po raznih veselicah, na prireditvah, kot so proslave, razna srečanja in pa jubileji. Radi igramo na čim višjih jubilejih. Zadnji, to leto smo imeli 4 večje jubileje, in sicer godbari po 70 let. V oktobru nas pa čaka še naš najstarejši godbenik, da napolni 80 let. To je Rafko Zupan. To bi bilo na kratko. Igranja imamo dost. Godba je sestavljena iz članov iz Mengša, Dužal, Kamnika. Smo odprti, lahko se nam pridružite. Pogoj je pa 50 let. Toliko za to rondo. No, hvala lepa. Morda povabimo še na Mihajlov sejem, ki bo konec septembra. Zagotovo se boste tudi tam predstavili. Na Mihajlov sejmu bodo sodelovali vse godbe nekdanje domžalske občine, od Moravč, Lukovice, Domžal in Mengša, obe dve. Godba in pa veterani mengeške godbe. Vsi ste lepo vabljeni, vedno ste lepo sprejeti in upam, da bo isto letos. Ja, še prej je 3. septembra pa vabljeni na Dobeno, na dobenski praznik. Vidim, da gospa Marta iz gostilne Blaž oziroma iz kmečkega turizma tudi z vami, da imate fajn majčko, ne, grem do Blaža. To pomeni, da se udeležujete redno hoje do Blaža in še naprej? Hoje ravne, vožne pa siguren, pa potem pa igranja. In tudi delo v soboto bomo igrali na dobenskem turističnem prazniku, zato ste vabljeni tudi na Dobeno. Marta je kar dobra naša gostiteljica, naša sponzorka, pa naša godbenica. Edina ženska, ki jo imamo v naši številni godbi. Je vajena, ne, če svojega prenaša, pri Blažu bo pa tudi vas, ne, tako. Ja, pri Blažu je tudi vedno lušno, tako kot je vedno lušno v Mengšu, danes pa se Mengeš predstavlja na tržnici v Domžalah, na našem odru pa, ja, zdaj greste lahko nekaj popit, potem se vidimo v drugi rundi. Sejmari kulturnega društva Mihajlov sejem se bodo predstavili in tudi kaj zaigrali in zapeli. Stojnice pa vabijo tudi z domačimi dobrotami, upam, da ste bizgeca že poiskali, skusili. Prav posebna jed iz časov Janeza Trdine, narejena po tradicionalnem receptu. Z nami so tudi Backove vezilije, pa slaščičarna Flere, ne smemo pa pozabiti tudi na čebelarstvo Blejec. Gospod Matej Blejec iz Mengša je z nami z odličnim medom. Pa z nami je tudi, ja, župan občine Domžale, gospod Toni Dragar je tudi z nami. Verjetno ga niste opazili, je bolj šlo. Toni, gospod župan, daj prite, a moram jaz tja, ne? A ne, te nič povedal? Don ste tukaj privat, Vido, potem boš pa ti mogel, kaj drugega. Svetovalec za zunanje dogodke, glavni organizator, glavni šef, takrat, kaj je Toni na dopustu, je pa Vido ta glaven, vse poštima. Vido, daj pa ti povej nekaj v imenu občine. Kaj ne povem? Zelo smo veseli, da gostimo sosednjo občino Mengeš, katero predstavlja turistično društvo Mengeš, na čelu s prizadevno predsednico Zorko Požar in njenim svetovalcem Štefanom Burinom. In vidimo, da so nam pripravili pester program, kot je slogan Mengša S pesmijo v srcu. In sta z nami kar dve skupini, veterani mengeške godbe in pa sejmarji, znamenitim orgličarjem Marjanom Urbanijom, tako da verjamem, da bo pestro in veselo dopoldne. Najlepša hvala Vido, ki bo poskrbel tudi za kakšne fotografije. O sejmarjih pa boste več vi povedali, a ne? No, sejmarji izhajamo, kot je bilo že rečeno, iz kulturnega društva Mihajlov sejem, kot sekcija, orgličarska sekcija, ker pač to je en redkih ansamblov v Sloveniji, ki pa v svojem sestavu orglice. In kaj bomo danes slišali? No, danes bomo v glavnem slišali
narodno zabavno glasbo in pa venčke ljudske glasbe. Že komaj čakamo, da se pripravite, bodite z nami, vse do enih popoldne bo lušno, če ste lačni, ste si sami krivi, se stojnice ponujejo dobrote, predvsem pa tudi ribice, naš ribič Edi, pa njegova Adriana in pa odlična kuharica Mira. Vse pa bo posnel tudi gospod Miro Pivar iz portala Domžalec, tako da si boste že jutri lahko vse dogajanja še enkrat ogledali. Ampak jaz mislim, da je godba ravno dobila kluba, se tako da ne vem, če bomo takoj privabili nazaj na odr, tako da si bomo malo premora privoščili, Bog požegnej. Upam pa, da je za vas še kaj ostala, bo ta napravi to nas nekaj špilem. Ja. Lejhen pauze, da se malce vpočijete, seveda pa stojnice še vedno vabijo, pridite bliže, poizkusite dobrote iz občine.